Ako bi Celjanke uspele v zadnji četrtini zadeti kakšno trojko, bi eventualno lahko upale na kaj več od poraza, namreč doslej niso z razdalje zadele niti enkrat, poskušale so sicer 6-krat, pri Budućnosti 5 trojk iz 14 poskusov. Toliko odrivanja sedaj Sandersove, česar dosojeno. Matovič in Mujevič pa največ kombinirata pri Budućnosti in seveda tudi Jovana Popovič, žoga do Matovičeve, ki pa odkar se je ukvarjala s kolenom še ni zadela. Edina igralka sedaj, ki ima nekako zavihano hlačnico, verjetno je tako tudi bolj ustreza. Dojkićeva je sedaj prešla 3 nasprotnice, pa grdo zgrešila. Erkićeva pa prva celjska trojka, končno. Maja Erkić z razdalje in Celjanke zaostaja 5 točk. Če bi gostiteljice uspele zadeti z razdalje še kaj več, potem bi lahko bilo povsem drugače. Ali se bo celo Marica Gajić odpravila na igrišče. Minuto odmora zahteva sicer gostujoči strateg Goran Bošković. Marica Gajić pa še vedno ostaja z ogravalnim delom trenirke, torej ne bo stopila na igrišče. Minuta in 20 sekund igre v zadnji četrtini. Celjanke so znižale zaostanek na 5 točk. Pri atletu tudi Ana Marija Prezelj. Meče Tina Jakovina, znova niti do obroča. Kar nekaj poskusov na tem zaključnem turnirju od seveda različnih igralk, ki ne pridejo niti do obroča, ampak če te nihče ne pokriva ali ni ti blizu, pa potem to ni tako opravičljivo. Sedaj pa je Tina Jakovina izsilila osebno napako Šone Terry, tako da bo imela priložnost doseči 5. oziroma 6. točko. Celjanke so prišle na 3 točke zaostanka, 49-52. Še dovolj časa je, da se lahko potek srečanja večkrat spremeni, ampak tega trenutno ne dovoli Shania Sanders, ki je pri 16 točkah. Ivana Dojkić do Eve Lisec. Sandersova je okrogljo usnje košarkarske velikosti številka 6 izbila z igrišča. Dojkićeva do Eve Lisec. Del tekme je
bil, ko so igrale Celjanke samo na njo in bile pri tem uspešne. Anamarija Prezelj pa sedaj preko Šone Terry. Prvi koš sploh Anamarije Prezelj, ki še ni napolnila 18 let. Sedaj je Prezljeva proti Božici Mujovič. Jakovina pokriva Ireno Matovič. Sedaj je prevzela Jovano Popovič, ki ni zadela za razdalje. Proti napad vodi Maja Erkić, ki ga sedaj zaustavlja. Prezljeva na položaju za 3. Skače Maja Erkić, žoga še v igrišču. Ena na ena, znova Anamarija Prezelj. Precej pogumno se je tega lotila proti visoki Ireni Matovič. Na koncu pa borbeno Anamarija in Tina proti Božici. Dosojna držana žoga. Smer napada pa kaže, da bo žoga v korist modro-belih. Mujovičeva pokriva Prezljeva. Prevzema Jakovina. Matovičeva pa je sedaj prijela žogo in ob tem tudi vsebna napaka Anamarije Prezelj. Popovičevo drži kapetanka Erkić. Treba bo metati in blokada Eve Lisec, še preden je Mujovičeva vrgla. Maja Erkić sedaj videla Evo Lisec, pa še preden je žoga priletela v avto, je kar nekako prestregla sodnica Jasmina Juras, pa mislim, da je storila prav, da je Eva Lisec ne bi mogla prestreči. 3 točke, sedaj vodstvo Budućnosti, 6 minut pa še do konca zadnje četrtine. Danes si nekako ne želimo še enkrat gledati kakšnega podaljška. To ni za nedeljske popoldneve. Na drugi obroč Milena Bajić, ki je vrgla povsem mimo proti napad Celjank. Dojkićeva proti Bajićevi in zadeva. Dojkić, treba je bilo počakati, da bo res žoga šla v mrežico in to se je naposled tudi zgodilo. 10 točk Dojkićeve, še bolj pomembno pa je, da so Celjanke sedaj le še točko za Budućnostjo. Ali bo znova poskrbela za prednost gostujoče zasedbe Shania Sanders. 19 njenih točk, 4. trojka, njeno povprečje sicer 14. Res odlična igralka, kot kaže Sandersova. Zna sama prevzeti odgovornost in zadevati tudi z velikih razdalj. Odigrati zna tudi 1 na 1 ob kontaktu. Matovičeva pod obročem žoga naokrog, Popovičeva do Bajićeve, na koncu meče Terjeva, ki se je zapletla. Brez učinka danes Terjeva. Dojkićeva do Maje Erkić, ali bo zadela za 3, kako je? Tudi Maja Erkić sedaj nekako drži celjsko ladjo na površju. 19 njenih točk, nekakšen dvoboj Erkićeve in Sandersove, obe 19 točk, obe tudi glavni protagonistki svojih ekip. Pomagata pa na eni strani Eva Lisec, na drugi pa Irena Matovič. Ravno kar Matoviču do Terjeve. Žoga pri Popovičevi, še 4 sekunde za napad Budućnosti. Ali bodo pravočasne metale? Izteka se znova napad. Celjanke v nekaj zadnjih napadih odlične v obrambi. Damir Grgić pa bo rotacijo poživil z Rebeko
Abramovič, pri Budućnosti stopa Božica Mujović. Eva Lisec pomaga Maji Erkić, vendar se ne moreta znebiti Milene Bajić, še 10 sekund za celjski napad, znova poskus za 3 in znova zadeva Maja Erkić. Tretja zaporedna trojka celjske kapetanke, ki je včeraj večino odgovornosti prevzela na svojo grbo, pa mislim, da je igrala odlično tekmo. Ali bo vrnila sedaj Shania Sanders. Težka podaja proti Matovičevi. Zelo Črnogorke v časovni težava, napad se je iztekel, žogo je poslala Ivana Dojkić, še 3 minute do konca četrte četrtine, Celjanke pa vodijo 59-57. Tako kot v vseh četrtinah doslej, malo osebni napak, po ena na vsaki strani. Mujović, Sanders. Sandersova greši, skače Bajićeva. Mujović, Matović, znova Sanders za 3 točke, v drugo pa zadeva. 7. trojka Sandersove, skupno, oziroma Budućnosti 4. Sandersove in znova sprememba vodstva. Za točko vodi Budućnost. Abramovičeva do Eve Lisec, to bi morala zaključiti Eva Lisec. Potem pa zgrešen met za 3 točke, Ana Marija Prezelj, držana žoga borbene Maja Erkić in Milene Bajić. Posest bo pripadla Celjankam. Minuta odmora pred nadaljevanjem na zahtevo Damirja Grgića. V drugem polčasu Celjanke dobivajo skok za 5. Trenutno razmerje 29-23. Petorka Damirja Grgića. Ivana Dojkić pa je žogo podala neposredno nasprotnici v roke. Sicer se noben od igralk ni niti pošteno odkrila, tako da je ne moremo okriviti za to izgubljeno žogo. Damir Grgić bo mora stopiti z igrišča, kajti če bi se ga dotaknila sedaj Sandersova ob morebitnem prodoru, bi bila to tehnična napaka. Popovičeva, težek položaj je bil to. Eva Lisec do žoge, točno 2 minuti še do konca in osebna napaka Irene Matović, njena. No, se opravičujem, očitno koraki Rebeke Abramović. 2 sekundi, manj kot 2 minuti do konca četrte četrtine. Oba trenerja lahko izkoristita po 1 minuto odmora v tem obdobju. Matović, Terry, Sandersova je danes vse skozi na igrišču. Očitno je tudi dobro kondicijsko pripravljena. Popovičeva, sedaj se znova izteka že napad, vendar nizka Ana Marija Prezelj ni mogla preprečiti poskusa Sandersove, potem pa je Evo Lisec podrla Milena Bajić, ki je prej nekako zmanjkalo ravnotežja, gotovo ni bilo namere,
sta pa obe kar trdo pristali ob parket. Seveda ni bonusa, obe ekipi šele pri 2 osebnih napakah, tako da nadaljevanje stranske črte. 59-60 za Budućnost. Minuta in pol do konca četrte četrtine. Ivana Dojkić, odkrivala se Eva Lisec, ni prejela žoge. Maja Erkić kaže, da želi svoj igralki, da naredi blokado in zadeva z vrha rakete. Znova Maja Erkić, njenih 22 točk in za pol koša vodijo Celjanke. Minuta pa do konca. Matovičova proti Erkićevi, znebila se je, pa potem zgrešila. Kdo bo dobil skok? Terjeva, končno nekaj koristnega za ekipo Budućnosti. Strani pa zadeva Milena Bajić, njeni prvi točki šele. 50 sekund do konca četrte četrtine. 61-62. Dojkićeva se je znebila Sandersove, meče s pol razdalje in zadeva. 12 točk Dojkićeve. Bošković še ni zahteval minute odmora. 35 sekund do konca četrte četrtine. Dojkićeva ob Sandersovi, ali lahko mora biti odzame žogo. Pomaga Maja Erkić, padla pa je Irena Matović. In sicer zaradi osebne napake v napadu je žoga sedaj za Celjanke, ki se jim sedaj nasmiha to tretje mesto v Jadranski ligi. Protestira črnogorska klop. Maja Erkić vodi celjski napad. Celjanke bi lahko žogo držale do konca, a seveda to ne bo šlo kar tako. Jovana Popović. Ekipa Budućnosti je sedaj izpolnila bonus. Ob naslednji osebni napaki bomo gledali proste mete. Žoga pri Maji Erkić. Ni osebne napake, sedaj pa vendarle. Milena Bajić. Njena tretja. Po 3 še Božica Mujović pri Budućnosti, pri Celjankah Larisa Ocvirk, 4 pa edina Ivana Dojkić. Velika odgovornost sedaj na Maji Erkić, ki pa je očitno sproščena, kaj tudi ne bi bila glede na njeno predstavo v drugem polčasu. 3 zaporedne trojke. Meti vseh položajev, sedaj pa zadeva tudi za 1 točko. Celjanke vodijo 65-62. Rebeka Abramović je sedaj ukradla 2 sekundi. Damir Grgić je zahteval minuto odmora. 15 sekund pa je do konca zadnje četrtine. Nadaljevanje na strani Budućnosti. Celjska zasedba ostaja enaka kot prej. Ivana Dojkić pa je pravkar poskrbela, da se bo to spremenilo. Namreč prejela je 5. osebno napako. Danes njena dobra predstava, dosegla je 12 točk. Na igrišču je na mesto nje Tina Jakovina. 13 sekund do konca. Ana Marija Prezelj ob Shanae Sanders. Sandersova ni uspela metati predtem, osebna napaka.
Trener Bošković je očitno zahteval nekaj, mogoče ne met za 3, mogoče nešportno napako. Sandersova je pri 22 točkah. In pravkar dosegla še 23. Maja Erkić jih ima 24. Torej dejansko nekakšen dvoboj teh dveh igralk. 7 sekund do konca. 65, 64. Takoj osebna napaka Bajićeve, njena četrta. Minili sta 2 sekundi. Bošković je nakazal, da želi minuto odmora po prostih metih. Taktično, seveda logično. Maja Erkić prosto meče. Štiriindvajset njenih točk. V bistvu 28 njenih točk Celjanke vodijo za 5 sekund in pol do konca. Zadnja minuta odmora na tem srečanju oziroma v četrti četrtini. Sicer verjamem, da želi DJ biti zabaven, ampak spuščati glasbo z zvoki mitraljeza, mislim pa, da res ni okusno. 5 sekund in pol do konca, domača petorka Maja Erkić, Rebeka Abramović, Tina Jakovina. Ana Marija Prezelj in Eva Lisec, ki ovira izvajanje avta. Za 3 točke bi lahko metala Matoviča, ki je potem tudi zadela. 67 sekunda in pol do konca. Rebeka ni mogla tega dokončati. Znova podaljšek. Celjanke bodo v 2 dneh igrale že 3. podaljšek. 67 je na semaforju. Začenja se podaljšek tekme za 3. mesto Mednarodne ženske lige. Sodniki niso počakali, da se semafor postavi na začetno stanje podaljška, torej 5 minut. Nekako so zgleda si v ihti, da čim prej dokončajo to tekmo.
Sandersova proti Matovičevi, ki je prej zadela, lepa podaja pod roko. Potem pa zgrešen met za razdalje. Oba trenerja imata v podaljšku na voljo po 1 minuto odmora, medtem ko se bonusi prenašajo iz četrte četrtine. Eva Lisec za črto prostih metov. Trenutno je pri 15 točkah. Liščeva zadeva tudi v drugo. Torej Celjanke v vodstvu za en koš. Znova dvoboj štiric. Matovičeva proti Niži Abramovičevi, ki jo ni zares uvirala, in tako je bil dosežen koš ob osebni napaki domače branilke, njena tretja. Matovičeva pa bo lahko sedaj dosegla 20. točko. To se je tudi zgodilo in črnogorska ekipa vodi za 1 točko, 69-70. Minuta igre je minila v podaljšku, nekaj prostora za Majo Erkić, ki je odlična danes, 30 točk. Izkoristila je to, da je Bajičeva padla, da je spodrsnilo. Abramovičeva tesno, ob Jovani Popovič prevzema Maja Erkić. Žoga pri izkušeni Radunovičevi. Še 3 sekunde. Kdo bo zaključil? To je Sandersova, ki sedaj ni zadela. Žoga pri Rebeki Abramovič. 3 proti 3. Rebeka zaustavila, Maja Erkić z razdalje. Sicer za 2 točki je štel ta met. Mogoče bilo bolje, da Celjanke sedaj kdaj malo umirijo to vrstne akcije in jih pametno zaključijo. Vsaka žoga je pomembna. Skače Eva Lisec. 3 minute do konca podaljška. Zdaj v zadnjem trenutku Ana Marija Prezelj čez polovico. Dobro so jo opomnile svoje igralke. Eva Lisec proti Radunovičevi. Navzven proti Prezljevi, ni zadela za 3. Potem pa žoga pri Rebeki Abramovič. Naj sedaj Celjanke namučijo Črnogorke, da se jim zašibijo kolena, potem pa učinkovito zaključijo napad. Prezljeva je to storila v zadnji sekundi, vrgla pa je bilo to nekako skegljano, ni bila to izdelana akcija. 71-70. Matovičeva je želela žogo, dobila jo je proti Evi Lisec prodira. Tu ni osebne napake, vendar je očitno izjemno sposobna ta igralka. Dosegla zadetek in 2 minuti do konca vodi Budućnost. 71-72. Ana Marija Prezelj je zgrešila, skače Tina Jakovina. Žoga pri Rebeki Abramovič, ki je bila preniska, prekršek sredine. Kaj sedaj Damir Grgić kaže proti svojim soigralkam? Očitno ni nobene poslal na stol za menjavo. Žal danes ne igra Marica Gajić. Nekaj gestikulira Damir Grgić proti igralkam na klopi, dokaj nenavadno. Sandersova proti Prezljevi. Rebeka Abramovič je žogo izbila v out pred Matovičevo. Še 7 sekund pa do konca napada Črnogork. Gledalci se pritožujejo, češ da bi morala žoga pripasti Celjankam, vendar sam nimam pogleda na tisti del igrišča.
Popovičeva sedaj proti Abramoviču, težak met in na koncu žoga pri Celjankah. Minuta četrt. Rebeka Abramovič pri žogi proti veliko višji Radunovičevi. Maja Erkić proti Popovičevi. Sekunde sedaj teče, minuta do konca, 7 sekund za celjski napad. Poskus podaje proti Evi Lisec, ki se je prebila med dvema igralkama in zadela. Znova vodstvo Celjank, 73, 72. 50 sekund do konca. Ana Marija Prezelj je prejela osebno napako, njena četrta. Prosto bo metala Sandersova. Petindvajset njenih točk. Izenačenje je trenutno na 73. In zgrešila je Sandersova, do žoge Rebeka Abramovič. Če bi ostal rezultat, kot je sedaj na semaforju, bi gledali še en podaljšek. Rebeka Abramovič proti Evi Lisec, težak met in zadetek. Dve igralki sta bili vsaj na rokah Eve Lisec, ki je morala premagati veliko težo sedaj in zadela. Ima pa obenem še en prosti met. Eva Lisec je pri 19 točkah. Eva Lisec sedaj je prekratka. 30 sekund do konca prvega podaljška. Znova Rebeka Abramovič je Jovani Popovič. Očitno lahko vse do konca držijo. Mislim, da je napaka bila pri števtju 24 sekund. In na koncu zadeva Hajdana Radunovič. Ob tem pa še osebna napaka ene od Celjank. Nisem videl signalizacije sodnikov pred zadnjimi 8 sekundami. Minuta odmora na zahtevo Damirja Grgića. Hajdana Radunovič je pri 7 točkah. Če bi zadela še 8, bi 8 sekund do konca podaljška Črnogorke povedle za 1 točko. Mogoče ne bo zadela, ker nosi na hrbtu številko 7, če se malo pošalim. No, na koncu je Radunovičeva zadela. Celjanke morajo sedaj hitro v nasprotno polovico in potem izsiliti osebno napako. Če ne bo Maja Erkić zadela, težak poskus. In Celjanke so izgubile tudi polfinalno srečanje. Črnogorke se veselijo vsekakor. Kakorkoli, katera ekipa bi danes zmagala, bi bilo zasluženo odlična predstava na obeh straneh. Celjanke so bile veliko bolj utrujene od včerajšnjih 2 podaljškov. Danes je Maja Erkić dosegla spodobnih 30 točk, na koncu pa le 1 točka razlike za ekipo Budućnosti Vulkana, ki jim tudi čestitamo v Podgorico. Lep pozdrav iz Celja, vidimo se
v naslednji sezoni Jadranske lige.